pa iz megle na, upam da, sonček. Vse imam sabo, razen rokavic, da me bom malo zebal. Pač. Ilija bi rekel, wow, daddy. Tole bi lahko zebal, ne? A me ne bi zebal. Prej sem se pritoževal, da nimam rokavic s sabo, sem jih pozabil. Mislim, da bi jih zdaj že tlačil v žepe, tako da. Sreča, sreča. V megli, lahko pogledate vlog za nazaj, ne vem točno, kjer bom napisal, tako da danes pa lejte, šajba, ful lepo, ful vroče, tako da sreča, da nisem vzel rokavic. Zdaj pa gremo še na, tjale, čez greben, čez Katarino, na Jakoba. Zadnji vzponček, pa bo pa super razgled, garantiram. Evo, Kamniško-Savinjske Alpe, karavanke, Julici, Polhograjci, tam zadej Ljubljana. Jakob ima res enega najlepših razgledov, lahko rečem v Sloveniji, kar se tiče, ko bi rekel, razširjenega pogleda, valjda. Iz Triglava se vidi najdlje, ampak tukaj je pa zelo, zelo pestro. Seveda bi bil še tukaj, na sončku, ampak nimamo cel dan časa, tako da je treba nazaj v meglo. Kaj sem rekel prej, megla mogoče? Tukaj je sonček. Zdaj pa še v fitness.